včlanjenih v ekošolo? Torej, po zadnjem uradnem pregledu, ki smo ga opravili zdaj ob prelomu leta, jih je bilo 648, se mi zdi. V tej številki so štete vse ustanove, ki so se prijavile in ki se lahko prijavijo k sodelovanju v tem programu, to se pravi vsaka podružnična šola, matična šola, vrtec, tudi podružnice vrtcev ter srednje šole in centri obšolskih dejavnosti, ki jih je tudi nekaj v Sloveniji in so se že pridružili in sodelujejo v našem programu Ekošola. Kakšni so pa načrti za naprej? Ekošola, v katero smer? Zdaj projektov je kar nekaj. Kaj še načrtujete za prihodnja leta? Ja, ravno kar smo se z učenci pogovarjali o eni od tem, torej predvsem bi radi pospešili kvaliteto pouka, kvaliteto znanj, kvaliteto, se pravi, otrokom bi radi predošli potrebo po znanju, da bi razumeli naravne procese in seveda tudi posledice svojega ali našega ravnanja, kadar je to, bi rekel, v nasprotju z tistim, kar lahko narava prenese. Se pravi, ko govorimo o sonaravnem delovanju ali o trajnostnem delovanju, načrtovanju in razvoju, moramo razumeti, kaj to pomeni. To pomeni tisto stanje, ko narava naše vplive še lahko sprejme in jih sama popravi, če niso prijazni.